Oddajo Dogodki in odmevi. Na povabilo društva Eko Anhovo in Dolina Soče ter civilne iniciative je bil dopoldne na delovnem obisku v Desklah direktor Nacionalnega inštituta za javno zdravje Milan Krek. Gostitelji so mu predstavili problematiko nedavnega onesnaženja pitne vode ter širšo zdravstveno in okoljsko problematiko srednje Soške doline. NIJZ pripravlja kar nekaj ukrepov, poroča Ingrid Kašca Bucik. Nedavna onesnaženost pitne vode zaradi udora industrijskih odplak iz anhovske družbe Eternit v vodovodno omrežje je dodatno razburila prebivalce tega že sicer okoljsko obremenjenega območja. NIJZ redno spremlja analizo vode in je izdal navodila, je po današnjem pogovoru povedal direktor Milan Krek. V tem trenutku ukrepamo v tej smeri, da še vedno ne dovolimo uporabiti pitne vode. Odločamo se zdaj, kaj je treba narediti, preden bomo sploh to dovoljenje dali. Imamo celo vrsto pomislekov, en izmed teh je tudi, da je ta vodovod speljan čez torišče tovarne. Očitno tam noter stvari ne teče najbolje, da pride do takih prelivov, kot je prišlo. Predlagajo, da se najde bolj kakovosten vodni vir, obene pa bodo verjetno zahtevali tudi objektivno in subjektivno odgovornost. Glede sosežiga odpadkov v anhovski cementarni pa dejal. Ne dopuščamo nobenih dodatnih onesnažen v to dolino. Društvo Eko Anhovo in Dolina Soče od NIJZ pričakuje ukrepanje. Mateja Satler. Pričakujemo, da bo pripomogel k uresničitvi poziva skoraj 600 slovenskih zdravnikov in zobozdravnikov ter zdravniške zbornice Slovenije, ki so januarja letos upozorili odločevalce na nujnost po večjemu upoštevanju načela previdnosti pri umeščanju novih posegov in dejavnosti v okolje ter k določanju mejnih vrednosti po meri zdravja ljudi in ne po zmožnostih onesnaževalcev. Miha Stegl, civilna iniciativa Danes. Zahtevamo čisto in kvalitetno pitno vodo za vse, da se sproži preiskava dogodkov ter se gotovi objektivno in subjektivno odgovornost ter poda kazenske ovadbe, ker je to upravičeno. Ob tem pa so si bili edini, da je potrebno to območje trajno sanirati in preprečiti nadaljne obremenjevanje okolja in ljudi. V podjetju Boxmark v Kidričevem naj bi danes so novi